Ja, evo, mi smo zdaj na tereni, tu blizu Lenarta pri Bojani, ne, Serbus? Dobro, dobro, dobro. Serbus, Serbus. No, vidite, tu je tudi naša skulptura, epiko skulptura, ne, ker Bojan je izredno navdušenec za kulturo, za umetnost in je to tudi kupo od mene, ne. Jaz sem mu to prodal, dobro smo se zmenili, ti si zadovoljen, ne? Zadovoljen. Ja, jaz sem tudi zadovoljen, ne, celo jaz sem malo več dobo, ko je dobila tota od epika, kaj je to naredila, ampak čujte, tako to je, ne. Ja, kako se zmeniš, trg je taki, ne. Tako. Ja, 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 ja. No, zdaj pa on, ti bi tudi to lahko dalje prodal, ne, zdaj, če koga zanima, se lahko pri tebi oglasi, povej, ki se lahko oglasi. Ja, tu pri Lenartu v spodnji scenarski, na naslovu 19, aha, ki so te stvari shranjene, imamo še pa tudi druge stvari lahko vidijo. Super, izredno, izredno, tako da vidite, iz EPK še nekaj bo, res bo. Vidite, vse tudi to, gre v promet, bomo še nekaj zaslužili.